srečni deželi med dobrimi ljudmi živi tak maček škorenci. Prijatelj je podaril grad, saj ga imel je nezmerno rad. Nikogar niki upal bi pri tem ga ustaviti. Pogumen mali muč živi na svetu tem in veliko je pomoč vsem ljudem. In nikoli se ne straši bitke zlom. Tu je naš maček škorenci. Gospod, oslovska ušesa imate. Kako hrupen kraj. Vseeno mi je, kje smo. Žejen sem, pil bi rad. Rastjo je tu obilo, zato voda gotovo ni daleč. Kaj? Jezero! Naprej grem. Pepi! Pepi! Pepi, si cel? Au, to je skopal luknjo v tleh. Jelen se bliža. No, daj mi samostrel. Izvolite, gospod. Zdaj. Tepec. Slab samostrel si mi dal. Drugega hočem. Takoj ga dobite? Ne bodi ga treba. Z njim sem sodeloval na tekmovanju in si priboril prvo nagrado. Boš rekel, da sem slab To strelec? pa nikoli ne. Molči, vendar. Moje najdragocenejše orožje. Drugega hočem. Razumem vaše veličanstvo. Šment, dajte mi drugega. Nerad se vam postavljam po robu, vendar se bojim, da nimamo drugega. Zmanjkalo nam je samostrelov. Če bi ga imel, bi Jelena ustrelil. Tako ga pa ne morem. Vsi samostreli so polomljeni. Vi ga dajte. Kaj je ta glas? Kaj to pomeni? To je zvok trav. Nisem še slišal za pojočo travico. Besedilo pa je tudi malce nenavadno. Ste vi prepevali? Ne, nismo bili mi.
Ne lažite, petje se je razlegalo od tod. Trave so pele. Trave? No, vsaj do zdaj so pele trave. Lažeš! Trave ne pojejo, to ni mogoče. Kralj, Mišek vam je povedal resnico. Trave so bile. Tiho bodi, kako si drzneta. Primite ju. Razumemo, gospod. Dace stran! Razumemo, gospod. Za zapahe z njimi. Dajte no mir. Au! Zdaj pa jaz. Au! Jaz sem preneumen. Moj bog. Ne smeta vam uiti. Bomo, gospod. Ujmite ju. Ušla sta mi izpred oči. Potem takem nimamo tukaj več iskati. Vrnimo se v grad. Teslo, kaj ti je? Pravkar me je zabalil ugriz. Žal prepozno. Počakajte me vendar. Kako grozen vladar! Marko, rešil te bom. Pridi, Pepi. Grad je pred nama, še malo pa bova tam. Kar počasi, tek me je zlakotnil, prazna vreča ne stoji po konci, veš? Pepi, skri se, psa čuvaja imajo. Kako se moraš basati s hrano, medtem ko je Marko v zaporu? Srce imam ločeno od želodca. Slišal sem, da so spet zaprli nekega mladeniča. Vem, ja. Menda je slabo govoril o kralju. Ja, tale naš vladar je neusmiljen in vsebičen. Ljudi, ki ga ne marajo, drugega za drugim meče v ječo. Ne vem, kaj mu je. Tole naj ostane med nama. Veš, zakaj kralj ves čas nosi čepico? Vse res. Slišal sem, da si pokrivala ne sname niti, ko sedi v Kralj je oger. Pokrivalo nosi zato, da z njim skrije rog. Sta pa vidva. Midva kar greva. Izvolita in postrezita si, lepo Adio. prosim. Kdo sta bila to? Bojim se, da sta moža govorila resnico. Če drži, kar sta pravila, je Marko v veliki godlji. Pohitiva. Počakaj! Kako dobro varovan grad, brani ga na stotine vojščakov. Jaz sem kraljevi brivec. Spustite most, prosim. Samo trenutek. Boljše priložnosti ne boš dobil. Sam se boš neopaženo pritihotapil v grad. Skri se v koš in bo izveduj po gradu. Že grem, velja. Ej, kako se boš našemil za nocojšnji ples? Ne povem ti, kralj bo najboljše oblečenemu podelil nagrado. Nasvidenje na zabavi. Ples v maskah? Mudi se, kje nekje je zapor?
mirno spi, vendar ga moram še bolj uspavati. Kakšen trdoglavac še vedno spi, ne da bi se onesvestil? Že vem. Marko! Pepi, skri se, psa čuvaja imajo. Kaj? Presneto, zdaj sem pa res v škripcih. V obupu sem pripravljena na vse. Mu bom že pokazal. Šment, šele zdaj ga je zabolelo. Ni čas za poklone. Si razumel? Skrivnost to v ušesih obdrži zase. Zdaj smeš oditi. Ja. Sveta nebesa, lovi me pes, čuvaj, ne izdajte me. Pri miru bodi. Na pomoč, na pomoč. Brivec, si morda srečal čudnega miška? Na pomoč. Tjale je šel. Kaj? Ujemimo ga! Pepija ni od nikoder, pam da ga ni spet kje polomil. Lepa hvala, gospod. Pepi, je Marko v redu? Nič mu ne manjka, vendar ga bova iz neprodušne ječe zelo težko rešila. Že razumem. Prinašam pa tudi dobro novico. Zvečer bo v gradu ples v maskah. Ples v maskah? Kaj? Z Bogom, Mišek. Še enkrat hvala. Skoraj bi pozabil. Gospod, počakajte. Kaj pa je? Ker strežete kralju, bi vas nekaj vprašal. Res nosi čepico, da skrije rogove? Kako? Že razumem, pred brivcem si mora čepico sneti. Je res, da ima rogove ali ne? Rogov sicer nima, ima pa... Velikansko plešo? Bučko, če bi jo imel, ne bi potreboval brivca. Se strinjam. Kaj ima torej na glavi? Veste, tega vama ne morem povedati, čeprav bi vama rad. Kaj je zdaj to? Ne vem, kaj je z vašim želodcem. Rodili boste! Tepec, fantje, ne rojevamo. To je res, kar pomeni, da... Pomagajte! Pokličite zdravnika. Brivec, kje najdeva zdravnika? Ranocelnik mi ne more pomagati. Brž me odpeljita na polje na jugu mesta. Na polje? Ja, pohitita. Že letiva? Na tej uspetini smo bili že danes popoldne. To je... Kralj ima oslovska ušesa! Kaj pravite? Kralj ima oslovska ušesa! Tem je govorila že pesem. Kralj ima oslovska ušesa! Kralj ima oslovska ušesa! Že vem. Kaj mu je, povej? Odleglo mi je. Brivec? Ne. Ste vpili resnico? Je zato kralj vedno pokrit? Kaj?
Zdaj, ko že vesta, ne morem ničesar več. Prav imata, nikomur ne povejta, da sem vama jaz povedal. Če kralj izve, mi bo dal drobiti glavo. Molčal bom kot grob. Ste vi izkopali to luknjo? Kadarkoli kraljev strižem, mi zabiča, naj nikomur ne povem za ušesa. Bolj ko me pregovarja, bolj si želim povedati. Če ga izdam, bom mrtev. Vseeno si želim spregovoriti, zato mi silna napetost napihne trebuh. To je moja bolezen. Potem v to luknjo vpijem, da se pomirim. Pesem pa s čarobno močjo brivčevega glasu vred srkajo korenine trav in jo potem širijo vetru. Zdaj pa razumem. Jaz bi na vašem mestu že zdavnaj počil. To pa zato, ker si tako opravljiv. Kaj res? Rotim vaju, da nikomur ne črhneta niti besedice. Nič ne skrbite, gospod Brivec. Stalno napenjanje vam gotovo škoduje. Kaj? Že vem. Domislil sem se, kako bova rešila Marka. Bodite mirni. Pomagal vam bom, da se boste nadloge z želodcem zavedno rešili. So naju spustili brez težav, a zakaj sva našemljena? Glej in se čudi. Najprej... Staj! Staj! 1, 2... Eden manj. Ja, tako je. Pepi, odvrzi moje meso. Ga ni škoda. No pa dajmo. 1, 2, 3. Uspelo nama je. Odprto je. Marko, zbudi se. Kdo je? Peter. Utišajte glasbo. Nevihta bo. Za nocoj smo končali. Slišite? Vaše veličanstvo, kaj pa je z nagrado? Preveč sem zaspan. Nocoj ga ne bom podelil. Če vas kaj moti na dan z besedo. Kaj? Ima kralj res oslovska ušesa? Je to res? Res oslovska ušesa? Kaj? A je res? Kaj je res oslovska ušesa? Molčite! Pesem laže! Vojščak, ujemite preklemanske pevce! Utišajte jih! Kaj je zdaj to? Hej! Presneto. Ne glejte me! Obrnite se proč! Poberite se vsi stran! O ne! Kaj je zdaj to? Preveč me je sram, da bi še kdaj stopil pred ljudi! Nisi šel predaleč, Peter. Nisem pričakoval, da bom tako ponosnega kralja spravil na kolena. Meni se je prav zasmilil. Vaša visokost! Vas sem srečal danes popoldne. Poberite se! Če se ne umaknete, vas bom ubil! Vaša visokost! Oslovskih ušes se vam ni treba sramovati. Tiho bodite! Nočem vašega pomilovanja! Peter, nehaj! Vaša visokost! Bog vas je obdaril z velikimi ušesi, da boste znali prisluhniti ljudstvu. Kaj? To je čista resnica.
Maček, hvala, ker si mi odprl oči. Vedno sem obsojal Boga, ker me je naredil drugačnega. In zato sem se znašel nad služničadjo in podaniki. Danes sem vas klical, da vam pokažem svoje ušesa. Ušesa nam kaže. Kot vidite, imamo slovska ušesa. Bog me je obdaroval z njimi, da vam bom lažje prisluhnil. Bravo, kralj! Od zdaj naprej mi boste lahko zaupali svoje mnenje o prihodnosti naše države, ter tudi o meni samem. To je naš kralj! Krasno, vaše veličanstvo! Naj živi kralj z oslovskimi ušesi! Hura! Prelevil se je v najboljšega kralja na svetu. Peter ga je povsem spremenil. Morda bomo tudi zlobno vilo pregovorili, če se je iz srca opravičimo. Ja, poiščimo jo! Adijo! Za danes je konec naše zgodbe. O malem mucku, ki nosiš kornje, kaj kmalu se vrnil bo naš mucek. S prigodo novo, ki hranijo za nas. A do takrat poslovimo se od hrabrega mucka, ki rešuje težave vse. Zaenkrat je to slovo od mucka, ki gre, kmalu pa nas obišči spet. Nasvidenje, mali muc, otroci že čakamo te, zatorej kmalu